Letošnja sezona Lige prvakov se razpleta po neverjetnem scenariju. Proti vsem pričakovanjem bomo po 12 dolgih letih spet dobili evropskega prvaka iz Nemčije. Zanimalo nas bo, kakšni so razlogi za ta skokovit vzpon nemškega klubskega nogometa. O vsem tem se bomo pogovarjali v posebni oddaji, ki jo pripravljamo na dan finala Lige prvakov, torej 25. maja. Naši gosti bodo eminentni bivši slovenski selektor Slaviša Stojanović ter Sašo Udovič in Dušan Kosič. Naša pot na Wembley se 25. maja začne že ob 19.